Slovenski filmski arhiv pri arhivu Republike Slovenije je bil ustanovljen že davnega leta 1968 in je bil drugi tovrstni arhiv v nekdanji Jugoslaviji. Temu se lahko tudi zahvalimo, da se Slovenci lahko pohvalimo, da imamo shranjene več kot 95 odstotkov vse slovenske filmske kulturne dediščine. Če se zatečemo še malo k številkam, se je v teh letih filmski arhiv kar razširil in danes premoremo okrog 8000 filmov, filmskih naslovov mi pravimo, ter približno 25 do 30 tisoč filmskih kolutov. Če gremo od številk k letnicam, prva letnica je pomembna, ne? Ustanovitev Slovenskega filmskega arhiva, kot smo rekli, leta 1968 v okviru državnega arhiva. Kako pa je z gradivom? Naš najstarejši film in tudi prvi slovenski film je film Karla Grossmana iz leta 1905, Odhod od maše v Ljutomeru. Na ta film smo še posebej ponosni zaradi tega, ker smo ob stoletnici filma dali te filme restaurirati in so danes v pravi briljantni obliki. Videti, tukaj se lahko vprašamo tudi, ne, o obstojnosti filma. Vemo, da je film krhek material, vendar, če vemo, da so prvi Grossmanovi filmi omenjeni Odhod od maše v Ljutomeru, potem iz leta kasnej Sejem v Ljutomeru, ter na domačem vrtu preživela 100 let in še malo čez, vemo, da je film tako rekoč obstojen material, če ga seveda pravilno hranimo. In ravno zaradi tega imamo v arhivu Republike Slovenije, v Slovenskem filmskem arhivu, posebna klimatizirana skladišča. Če povem še nekaj za domačo rabo, tudi če kdo doma hrani filme ali DVD-je ali kasete in tako dalje, kajti tudi mi filme hranimo na vseh teh medijih, je bistveno, da so filmi na enakomerni temperaturi in vlagi, da ne pride do velikega nihanja leti. Za DVD in za videokaseto pa je priporočljivo, da jih nimamo pri izvorih magnetnega sevanja, to se pravi v bližini televizorja, računalnikov. Slovenski filmski arhiv pri Arhivu Republike Slovenije je ob svoji 40-letnici izdal posebno zgoščenko. To je slovenski turistični film, na katerih je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 filmov iz obdobja po drugi svetovni vojni, pa vse do leta 1980. Ta DVD ni nastal naključno, pač pa zaradi tega, ker sem sam pristaš turizma. Ne. Že dolgo časa delam v turističnem društvu, ta tematika me je zanimala in zaradi tega sem se po domače vrgel na raziskavo slovenskega turističnega filma. Ne. Ta raziskava je bila v začetku zelo, zelo trda, zaradi tega, ker sem ugotovil, da o slovenskem turističnem filmu ni bilo napisano tako rekoč nič. Ne. In potem sem med vsemi našimi filmi sem najprej strokovno obdelal vse te filme, napravil poseben inventar in na podlagi vsega tega izbora smo se odločili za teh 7 turističnih filmov. Če povemo od vsakega filma nekaj,
je Hej čez bele poljane, prikazuje pač gorensko pokrajino takšna, kot je bila nekoč z obiljem snega, seveda z športnimi atrakcijami, kot skoki v planici. Potem omenim smučanje z motorji na Blejskem jezeru in še in še. Ne. Seveda nismo mogli mimo prvega slovenskega turističnega filma po drugi svetovni vojni. To je kam, ki je nastal že leta 1953 in je bil narejen praktično samo zato, da privabi turiste v Slovenijo. Turiste iz drugih republik takratne Jugoslavije, seveda pa tudi iz tujine. Potem je tu zanimiv film Kmečki turizem iz leta 1983, to je zadnji iz te serije filmov. Poudarjam pa predvsem zaradi tega, ker je ta film snemal Boštjan Hladnik in prikazuje kmečko gospodarstvo oziroma kmečki turizem, ki je bil takrat v povojih na območju škofjeloških hribov. Potem je film Piran iz leta 1965, kjer se čudovito prepleta glasba Giuseppeja Tartinija. Posnel pa ga je znameniti režiser František Čap, ki je snemal tudi Vesno in Ne čakaj na maj. Film Skrivnost iz leta 1959 prikazuje Primorje, kot je takrat bilo, recimo Piran, Portorož, kako se je takrat hodilo na morje in tako dalje. V Sivi skali grad, smo ga ta film smo vključili predvsem zaradi tega, da poudarimo tudi kulturno dediščino, predjamski grad. Potem pa še zakladi naše dežele, ki jo spremlja tudi čudovita glasba. Praktično se je to izbor, nabor najlepših slovenskih turističnih filmov. Hkrati pa je pomemben tudi zaradi tega, ker so te filme ustvarjali pomembni slovenski režiserji in to pomeni, da je to pravi, resni film, da to ni neka zloženka, recimo, da bi se lotevali neki nevedneži ali pa neki šarlatani na področju filmske produkcije. Za konec naj poudarim, da je Slovenski filmski arhiv pri Arhivu Republike Slovenije član mednarodne organizacije FIAF. To je združenje vseh svetovnih filmskih arhivov in kinotek. Slovenski filmski arhiv skrbi za slovenski film, ob tem pa bi opozorili, da ne mečite filmov proč. To je plakat, ki ga je izdal FIAF, Mednarodna organizacija filmskih arhivov, kajti zavedati se moramo, da je film veliko bogatstvo. Film je največji izum 20. stoletja. Vemo, da smo vse bolj v dobi audiovizualizma in da v nekaterih primerih lahko svojo preteklost, svojo zgodovino najlepše prikažemo skozi film. Ne. V Slovenskem filmskem arhivu smo posebej veseli, ko dobimo kakšne prvič stare filme oziroma filme, za katere smo mislili, da so izgubljeni. En tak, takih lepih primerov ne, iz zadnjega časa so na primer filmi o Golniku izpred druge svetovne vojne ter film Vzhodna Ljubljana,
redak film, za katerega smo mislili, da ga nikoli ne bomo videli, vendar so ga hranili na mestni občini Ljubljana in prikazuje prvinsko življenje v vzhodni Ljubljani, v Mostah, v 50-ih letih, recimo, ko ni bilo nobenih drugih posnetkov. Zato lahko vse te filme se lahko posvetujete z slovenskim filmskim arhivom, kaj narediti s, te film, s temi filmi. Povem pa lahko, da lahko presnamemo te filme tako rekoč sedaj iz vseh formatov. Iz ozkih 8-milimetrskih filmov, potem 16-milimetrskih filmov na DVD ali druge medije, kaj ti vemo, da mnogi mislijo, da se pač teh filmov ne da več rešiti in jih zaradi tega večkrat vržejo v po domače v kanto za smeti, ne, in s tem lahko napravijo neprecenljivo škodo. Vsak film, poudarjam, vsak film se v bistvu da rešiti in vsak oziroma vse, kar je posneto na filmu, je za današnji čas, glede na časovno razdaljo, izredna dragocenost.